Nobenega dueta ni bilo sploh na celi šoli, ja. Pa so jo nekako iskali in potem so predlagali naju. In pa so rekli, ok, bova igrala in pač in potem se je kar zgodil. In vajn mentor je bil takrat profesor Igor Sajek, ki sicer ni učil ne enega ne drugega kitara v tem trenutku, ne? In sta se pri njem pripravljala potem. Ja, ja. On je bil, se mi zdi, zelo uredno, no? Ja. Zelo je gledal na ton. Tudi zelo tako je bil dokaj strogno, ki je povejal, pač, a bo kaj, ali to ne bo način. Ja, ja, ja. Prav profesionalno se je dobro skratka, ne. Ja. No. In rezultat lekcije je bil dober, ne? Skoro. Upravična se je zlata, zlata paketa in druga nagrada, ne? Druga nagrada, ne? Mači bi bil prvo. Ja, bil je pa, mislim, da se je super pripravljena. Ja. In je pač, tako, tako mi je zelo blazno zgovorna takrat s to zlato zatečno. Ne, mislim, da je tudi tukaj je bil blazno zgovoren. To je pa bilo malo govora, ponavad so to projekte, ne greš tekmovanje, dobiš tisto, kar dobiš in potem se neha. In pri nama bo tudi skoraj tako sam, pol sem se pa počel še za glasbeni julij. Na glasbeni juliju sem ga pa dosti uspešne koncertne postane, tudi vi imali za grabel. No, ali tisto, da dejansko, da je največja vrednost tega, te cilje zamislim, da pa pač ta, da smo skupaj ostali, ne? Ja. Da pa to, ker lahko je priložnosti uspeh, pa to, ampak to ni to, ne? Da sta zdaj že peto leto skupaj, to je pa tisto, kaj je največ pomembno. No, pa to si je začela pač ta vajna pot v duo, ne? Ampak kaj pa vsakega posebej? Kako ste se odločila za kitaro, je bila glasba v družini? Pri nas je bila, ja. Oče po mami oba dva poeta, mama se je pa sama učila kitaro, ne? To se je kar dobro naučila in kitara je bila doma, a ne? In hop v njej, ne? In hop v njej. Verjetno sem rekel, evo, všeč mi je, a ne? Ja, ja, seveda. Ko mi je, na primer, igrali kakšne pesmi, ki smo jih peli. Ja, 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 ja. Te je za grabino, skratka, ne? Ja. Ja, in nec pa tebi? Moj oče kupil kitaro, ki bi mrt, ne? Ja, tudi. Tem, da, ki da biš boljši igrati. To je bilo tako, za kakšne žurke pa to. Pa je to pa namalo, ne? In jaz sem isto pogledal, pa je bila tam kitara in pa sem začel igrati. Ti, ki si visok, si. Ja. Tako da, ja, pa sem je pa opisala, ne? To šlo pa tako naprej. Ja, ja. Na žure to sredo. Te je res ugradila. Ja, ne, ne. Pa ne takoj, no. Jaz moram reči, najprej sem zelo rad, kršnega smolarja, jaz sem rad smolarja zelo in sem ga preigral, ne. Ja. Tako da sem, včasih, ki sem zelo velik, ko sem bil mlad, nisem. Sem hotel reči, ko sem pomehen sam. sem preigral po te smolarje, po te slovenske.
Forme pa je šele, če bo sedmo razredu, no, na srednji me je pa, rečemo, bolj zagrobilo. Zares, ne? Ja, ja. Če tako rečemo, ne. Ja. In potem na srednji glasbeni šoli je bil tvoj mentor Anton Čagogra, ja. Ki smo ga dosti želeli videti v modrem salonu, ampak je z dvema svojima debutnima dijakoma na enem dosti, bi rekel, uglednem kitarskem tekmovanju v Vajmarju. In me je doletela novica, da sta oba prišla v finale, ki je bil včeraj, no, rezultatom finala, to sem še ne poznam, žal, ampak že to je velik dosežek. To je res velik pomen narodno tekmovanje. Čestitam uspehov. No. Ja, ja, in ti si bil tudi da, z njim zelo zelo. Ja, jaz sem prej, jaz sem rekel, jaz sem zelo zelo veliko profesorov zamenil, oni so mi malo podajali, pa ne zelo, ko me ne bi malo, ampak so pač šli nekam, ne. Ja, ja, pač, ne? Ja, to znamo, da je žalo. Pa sem pa k njemu pršel, ne, in je res super, no, mislim. Tako te nauči dejansko, zelo te nauči mi trati glasbo, no. Ne, ono, samo. Ja, ja. Tega pa to pa, da te ne zavljujem. Lepo neki šabloni, ne? On je zelo tebe razvil kot osebnost. Ja, ja, ja. Ker jaz sem bil najprej kar ljučkan. Ne, ne čist, ne čist, dober kitarist. In pa je on me pa res počas gradil in delil z mano, tako da jaz sem njemu res dala zadovoljno, da sem zdi tam. To se on sploh dobljazne za enega najbolj veliko zagranatih in odličnih kitarskih pedagogov, kar si jih je sploh, mislim, pojavili. Moramo vedeti, da v Sloveniji, kaj ste, če rečemo, v zadnjih 30 letih je bil ta razvoj v slovenski kitaristiki naravno nevreden. Če se res spomnim, kaj se takrat dogaja, recimo, da v začetki 80 let ali pa zdaj, ne? Jo, ja, to je fantastično. Tudi, mislim, glede na to, da je prišla kitara na akademijo, ne, da se jo poučuje, koliko novih pedagogov je nastalo, ne, tudi teh, ki so študirali zunaj in tako naprej. Tako da danes ima praktično vsaka slovenska najmanjša glasbena šola dobre strokovnjake in posledično seveda imamo tudi na desetine izvrstnih mladih kitaristov, kar je seveda sjajno. Posebno za ta inštrument, ki je bil vedno nekako zapostavljen, odrinjen in tako naprej. Zadnjič, ko smo se srečali tudi v modernem salonu, smo govorili o enem drugem takim inštrumentu, ki je morda še bolj odrinjen, še bolj zapostavljen, to je ta monika. No, ampak tudi gitara se ni dosti bolje godilo, kaj je zdaj situacija zelo drugačna. Je zelo napredovala, tudi razni festivali so, razni cikli koncertov, pa to. Tako da dejansko je se zelo poboljšano. Ja, ja, no, kar je res. Kdaj ti tudi ti je razmišljal, da bi šel recimo kam v Dolino? Ja. Sem, ja. Pa šel sem tudi prej na izpita. Ja. V Zagreb sem šel. Ja. Sem to me se je nekaj zgodil tako čudenega na sprejemnih izpitih, da sem bil diskvalificiran. Ne? Potem sem jaz poklical profesorja Žarka Ignatoviča, da pa že nisem sprejet, sem bil ves razočaran in pa ja. Me je potaražil s tem. Da pač sej ti lahko vem, da si sprejek na akademijo za glasbo Ljubljana. No, pa nisi nezadovoljen, ne? Ne, v redu je. Ja, ja. Jaz mislim, da lahko v vsakem okolju se dobro razviješ, ne? Da ni to zelo okolje odvisno, ampak da je vsem, da vsem z njih, ki izkoristi okolje, ki so ti dani. Ja, ja. In ti nec, tako si se ti odločil, da boš nadaljeval na Dunaju, to najbrž ni bila nezaupnica ljubljanski glasbeni akademiji. Ne, ne. Bilo je tako, da pa sem razmišljal o večjih opcijah, ena je bila tudi Zagreb na začetku. Ja. Sem potem, sem se nekako odločil za Dunaj,
mogoče zelo iz principa, kar imam zelo rad klasično glasbo, ne. In Duna je pa res, kar se koncertu tiče, res super, no. Pridejo veliki mojstri. Prvo leto sem pa šel nehitnemu profesoru, kot sem zdaj, ja. Ker nekako kesi še nisem upal. Tako sem začel na konzervatoriji prvo leto, ne. Mhm. Pa sem se pa tekom tistega prvega leta odločil, da vsem bom šel probati na akademijo k temu profesorju. Tako da potem sem bil sprejet in dejansko pa lahko rečem, da zdaj sem res res zadovoljen s tem. Si pri profesor Pjerju, ne? Ado Pjerju. Ti je velik mojster, tudi v Ljubljani smo ga imeli priložnost slišati. No, in pravi, da si zelo, zelo zadovoljen. Ja. Studiraš pa tudi kompozicijo, ne? Po tistem letu, se pa tisto leto sem se malo pripravil, po tistem letu sem šel pa tudi na sicer isti konzervatoriji študiral kompozicijo. Ja. Tako da zdaj sem v bistvu in kitar in kompozicija drugi letnik, ne. Sam da je pač kompozicija na konzervatoriju, kitar pa na akademiji. In si mi rekel, koliko si s svojim profesorjem kitare zelo, zelo zadovoljen, si s profesorjem kompozicije nekoliko manj? Nekaj nekaj manj. On je vse zelo pametni človek in velik ven, je zelo znan sledatelj v Avstriji, ne. Ampak je malo problem, on je 12 tonik, ne, se pravi, do telefonik. In nas ne sili v to kompozicijo, ampak vsem hoče, da je vse po tistih pravilih, ki jih on učila. To se pravi, imaš neki motiv, pet not, na primer, in potem moraš samo tega motiva celo skladbo napisati. Ne? In to je malo preveč, za me je malo preveč strogono. To je malo uklenjeno. To je malo podvaja. Uklenjeno potvaja. Ja, to mi je redo, samo toliko to je super, če se tako naučiš. Sam problem je, da je njemu to tone. Njemu je to tista kompozicija, ki je mora drugačno vse razveze. Ne? Jaz se pa s tem ne strinjam, ker ti s takim načinom dela ne moreš dosežiti nekaj novega, pa nekaj drugega, nekaj, kar bi hotel. Ne? Ja, ni treba vse matematično razložiti. Ne? Rekel si mi, da greš v eno tekmovanje, kjer je on, želi, pa da boš napisal na tako skladbo, da bo njemu zelo všeč. Meni je ogradna skladba, ja. Čisto po pravilih pa če se napišem in zanj sem prišel na uro s to skladbo in je bil plazno zadovoljen in je kar sjel od sreče. Da je on zagrada, ti ne uvide. Dobro tako izvijalce. Ampak malo takih izvijalce treba posluživati, ne? To samo posebno ni narobe, če ti to vzameš in imaš svoje kompozicije tudi, jaz sem tudi pristaš tega, da moraš ti imeti neko rečno nit ali pa da moraš iz nekje nekaj prihajati, ne? Samo vsem toliko strogom pa nima. To se pa ne strinja z njim. Tako da imava probleme, čeprav zdaj se že malo bolj odpustil. Pa kaj razmišljaš, da vse še zamenjali profesora? Ne, se gre v pokoj. Ne, se bo sam dojenjel. Ko si že v Dunaj, ko si že umenil, da si šel na Dunaj tudi zaradi ambijenta, zaradi okolja, ki ponuja res ogromno, ne. Na kulturnem področju posebno, ne, seveda, kar tebe najbolj zanima, ne, koliko ti čas, pa že, seveda, tudi, dopušča, da se udeležuješ vseh teh čustvitih dogodkov? Že dopušča, ker to niso dragani, to ene 5 evrov so spišče. Pa je to poskrbljeno strani univerze, recimo, da imate take dostopne? Ne, to je splošna cena. Študent je malo za kakšne druge koncerte, kako organizirajo na akademijo, pa to malo možnosti. Vsi konzervatorji zelo dobro skrbi za to. Ampak, se pravim, finančno ni tako problem, časovno je problem, ko sem si možeš ti vzeti, da ne, cel večer za to. Ampak, moram reči, da zdaj sem zdaj nekaj malo hodil, da gač pa če pridejo velike glasbeniki, grem. In tudi sem bil na ene. Na veliko dobro. Na veliko dobro koncerti, morajo. In morajo seveda doživeti. To je skos. Na umu Zigfrajnu je milijon abonmajev. In vsakam abonmaju so taki, kot le nas slatim. Ja, vrkovski. Tako da je res super, kar si reče. Thank you.
malo ločena, ker študirata na različnih koncih. Ne. Kako je pa zdaj s tem delom v vajnem duhu, kako se vseeno dobita, da se mi zdi zdaj, kar pogosto pride v Ljubljano? Ne. Pride, ja. Ali pa jaz pridem, ne. Aha. Zdaj že kar nekaj časa nisem pridel. Ja, tako je, pač bolje projektno. Takrat, ko je tudi še nastopal, pa ne vem, tekmovanje, pač res so vadba zelo veliko vsaj dala. Tako je, drugače se zmenila, da bova vadila naenkrat na mesec, ne tako po en teden, sam nekak, se spet ne izide, ne? Nekak se ni šlo. No, ampak leto s februarja ste se pa privoščila in sta jo mahnila v Beograd, ne? Ker je velik kitarski festival, še kar z eno lepo tradicijo, ne? Deseto leto že letos, ne? No, našim poslušalcem pove malo za kakšno manifestacijo, ne? Pa jaz sem mi rekla, da je to ena mogoče sploh največje, bi rekel, shod svetovnih kitaristov zdaj v tem trenutku. Mogoče, ali tudi sam Beograd, ki sem prav lihen časopistom, da bi bil to največji kulturni dogodek, ne, ta Beograd gitara festival. Ne. Tako da je to zelo velika stvar. Med znanimi imeni, ki so prišli tja nastopati, je Sting z enim gitaristom, ljudnistom, ne. Pa Vicente Amigo, Ennio Morricone. In tudi, pač, torej bilo je veliko zelo dobrih koncertov in pač tudi zelo dobrih učiteljev, gitaristov, kamor sem videl, kaj dila, se pač izobraževati. To se pravi, to so te ob koncertih, vsak gitarist potem prijedi tudi kakšno mojstrsko delavnico? Ja, vsak gitarist niti ni imel koncerta, velikih je imel. A je samo kurze? Ja, samo kurze. Aha, tako da bila sem po šestih profesorih, ki so tako svetovno znanje. Ne. Se pravi, ogromno dragocenih informacij ja, na kupu. Ne. Ja. Lepo je tudi prijazno njih, da ko sem šla kot duo, vsak dobi tri ure, ne. Šla pa to duo, nam je pa to šest, ne? Kar je fajn, ponovat se to ne dela, ponovat to ne. Ampak ja, to je tako, če cel dan so masterklasi, ne, ti že prej dobiš, napišeš profesor in potem oni dodelijo šest profesorov, oziroma tri, in potem imaš razpored, pač imaš 45 minut z vsakim, tako da so čez cel dan in fajn je, pač, ko poslušaš, posebej to, ko poslušaš druge, je fajn, ne? Do šestih, ne, pol zvečer je pa koncert, vsak dan, po trije koncerti so bili, ne? In leto zaradi jubileja je bilo res nabito polno s kitaristima. Res en super festival. Krasno to bodo. Kako je pa to recimo tudi organizirano? Super, mislim. Ja, mislim. Meni ni čisto jasno, kako je on zbral vse te velikane, ne? Ampak ta organizator, ne? Tudi jaz sem razmišljal o tem. Recimo je držela, ki je, bi rekel, da je trenutno ekonomsko zelo na tleh. Kako si lahko recimo privošči ta pomemben festival, ne? Recimo, ali so tukaj zadkašni močni, recimo, privatni sponzori, ali so to ene lepe geste, recimo, teh velikih umetnikov, ki pomagajo eni deželi, v kateri vidijo, da je ogromno entuzijazma, ogromno želje, da bi eno veliko stvar naredili, pa seveda vejo, da nimajo denarja, pa pošteno pogledajo skozi prste. Se vam zdi, da je ta kombinacija mogoče? Mogoče sam jaz bi rekel, da sem sponzor, no. Ambasade. Ja. Aha. Ja, priskočili na pomoč. Jaz mislim, da vse mora biti neki plačan. Zanima me, imate s kitarskimi tuji kakšne vzornike, recimo, med tujimi ali med domačimi tudi? Iz meni sta grubo najkla duo, sta bi dva kreče v Ljubljani, sta mi zelo všeč. Ja. Pa pravima so, da tudi tudi spomenuli, ki sta prišli v Ljubljani po koncertu. Od slovenskih sta to dobra stražarka Ignatovič, pa je Jerko Novak. Ja. Drgač pa je brata Asad. Ja, to je imenim, da. Je, tudi kot ona Twins, ne. Je neki partij duo. Te vrhunski, ne, vrhunski duo. Tako da, ampak rečemo, bija Bilmano, ne pravi sta Grubar Mrjavšič, ker je vsak sta zelo različna, ampak skupaj ima ta res super zvok, ne. Ker to me je zelo všeč, ker naprej bi Katona Twins ali pa Ketazga, je mič, ker meni osebno sicer super, sam malo preveč enako oba, ne. Ker so kot da bi enega posebno. Vrjatno.
Jaz do neke meje to seveda dobro, ne? Če tega preveč, pa najbolj še tudi res. Poletje v Stari Ljubljani, noči v Stari Ljubljani, lep festival, ne? Mislim, da sta bila na festivalu v Lipici, ne? Kitarskem, ne? Tudi primer. No, kaj pa tekmovanje, Janas? Omenili smo že to prvo tekmovanje, ki ste se odrežili, zaradi tega ste se sploh spravili skupaj, ne? Ampak potem naprej, mislim, da sta bili dve prvi nagradi, ne? Zelo tehti. Čez tri leta je spet pošlo država, tako imam v drugih in takrat... Tam ste bili za prvo nagrado, ne? Še pred tem pa na tekmovanju Primož Ramov za komorne ansamble, no? In tam, da je povem našim poslušalcem, pa tudi vama, ker vam nisem še nekoli tega zaupal, ampak bom vam zdaj danes povedal, ne? Jaz sem o tem kot organizator in kot umetniški vodja tega tekmovanja pravico, da sem sedel zdravom, kot je želija debatirala o tem nastopih tih ansamblov, ki so se na tem tekmovanju pojavili in so rekli, ja, izvrstni glasbeni, ki so marsikteri v teh ansamblih, no, da se pojavili, ampak kot komorna skupina je pa tista ta prava, je pa kitarski duo. No in to me je seveda zelo veselilo, ne? Zato, ker dejansko, kadar ljudje poslušajo, tudi kadar profesionalci poslušajo komorne skupine, boste največkrat, ko boste šli iz dvorane, slišali, joj, kako je ta violinist dober v tem triju, joj, kako je ta pijanist dober v tem kvartetu in tako naprej. Zelo redko pa slište, kako je to ena krasna skupina, ki igra en lepš po drug, ko vsi dihajo enako in tako naprej. Ampak mogoče je to tudi posledica tega, da tega res ni, tega skupnega dihanja, tega, ne. In zato je ta delikubajna smer res ta prava. Gledate na tem skupnem zvuku, na skupnem čudanju, na skupnem dihanju in tako naprej. To je res ta komorna glasba. No, gledajte, rad bi se dotaknil še ene stvari, ki se mi zdi zelo zanimiva in to je vajeno igranje na pamet. Včasih pred desetletji se je igranje na pamet kar predvsej prakticiralo tudi v mednarodnem merilu. Jaz se spomnil, da se kot mladenič, da sem slišal še celo neke godalne kvartete v Ljubljani, ki so igrali na pamet. Sam sem seveda tudi igral pol stoletja na pamet. In se spomnil, kako smo hodili po svetu in kako so starejši ljudje veliko krat po koncertu prišli zad in nam rekli, jaj, kako smo uživali. Jaz smo po navek, koliko časov spet slišali en ansambl, ki je igral na pamet. Koliko se je to včas zgodil, zdaj pa to popolno me je zaprlo. In dejansko, malo manjka, da smo že pozabili, da se da tudi komorno sjajno muzicirati na pamet. Ampak, zadnje čase se pa to spet neverjetno oživlja. Torej, jaz zdaj opažam na teh tekmovanjih državnih in tako naprej, kar vrsta ansamblov, ki igra na pamet.
Ne? Zdaj me zanima, kako je bilo to pri vaju, recimo, kako se je ta zamisel porodila, ali sta kar naenkrat rekla, joj, to smo je grad na pamet, mogoče pa tudi na pamet znala, da ga je pa pravzaprav igrava z Bogom. Kaj, kako je bilo to? V bistvu lahko, mi smo vadili, ne? Pa s profesorem pa sam pa tako. Potem je pa pozdrav počala čila že na pamet odrati, potem se odločila, zakaj pa ne bi tudi na tem tekmovanju na pamet, ne? Ker dejansko je, nekatere stvari se lažji pač naredi, če na pamet igraš. In potem se na tekmovanju na pamet igrala in ono je šlo, ne? Tako da potem se odločila, zakaj pa ne bi vse na pamet igrala, ker konc koncu vadila to, da se avtomatično odločila skrat na pamet, ne? In so rekla, če znala, zakaj pa ne, ne? In nama je boljši, no res je, mislim, tudi za publiko lepši odnos, kot da imaš pred sabo ogromno not, ne? Dobro. Jaz vedno mislim, da so pulti z notami in tako naprej, je ena vrsta barijere. Recimo, razmišljam, kako bi izgledalo v operi, da bi bili vsi bili pred sabo note, v spor bi bil z not in tako naprej. Nekaj narobe, ne? Tiste neposrednosti, tistega kontakta, da pač izvajalec poje, muzicira direktno v publiki, tega ni, ne. Seveda s tem, da vedno pravim, da se da sjajno, fenomenalno igrati z not in katastrofalno na pamet. Tako da samo igranje, samo po sebi igranje na pamet, če nič ne pomeni, ampak kada sta pa recimo dva ansambla, kozlična, pa igra en znot, en pa na pamet, je pa prednost dolgo veliga na gori strani. Ja, jaz sem. Ja, ja. In to je kar kriza, pa kar pač se bojiš, ne? Skozi konce skleda, da se bojiš, kaj bo pa zdaj in misliš na vse kaj drugega, kakor ne glasbo, ne? Tako da, to je kar uničujoče. Ja, ampak to je najbolj redko, kada gač najbolj tega ne bi predstavljala. Ja, redko je. Da se ti bi to dogajalo, ne? Res je, da moraš res dobro biti pripravljen, da pa nimaš nekih problemov tako po glavi, ali. Ja, ja. Da. Ne vem, mislim, ja, se dogaja skos, pa isto, na zadnjem državnju tako marjo sva igrala Ponseja in tako najlepši del, pač ki pride, sem jaz spadal ven in nisem pač celja tista melodija od igrome, da tišina, v bistvu sam nece igrome. Potem sem to ponovila, se da že ponovim, še enkrat isto, ker sem se, takrat drugi sem se spet ustrašil, kaj pa zdaj. Še bolj. Kaj pa zdaj. Tako da je pa z meni ravnovesje, ne, če se ne opazim. No, dobro, pa to so recimo, kaj spet? To so kiksi, že se kdaj. To je nemogoče, ne, človek seveda ni stroj, in to je popolnoma naravno. Tani do Oystera, ko se je zgodilo, da je v Bramsovem koncertu sredi Londona tema, ne? Mislim, ni znov, ne naprej, ne nazaj. In je mogel vdit z odra, se morate misliti, s koncertom, ki ga je igral vsak tedne enkrat. Se pravi, človek je človek, mislim, in dor tega ne razume, seveda je združljivo, ne? Mislim, ampak kako to je? Zanimivo, nam je
Profesor Zanetovič, iz Trsta, ki je bil član enega najznamenitejših klavirskih triov na svetu, je kot takole v zvezi z igranjem na pamet, ko smo diskutirali. Ne? Oni so 25 let igrali v triju na pamet, potem so pa premijenili. Dokler igranje na pamet služi za sprostitev, ne? Je rekel, to je fantastično, držite se tega, dokler na to gre. Čim je pa enkrat breme, čim začnete premišljivati, joj, na pamet, a bo to danes šlo ali ne bo šlo. Je rekel, konc, dajte note gor pa pulte in zdravo. Ne? Je rekel, nima smisla, to je prehudo breme potem. Dokler pa to gre, dokler človek potem dosti premišljuje in stvari ratujejo, ne? Tudi včasih, če se kaj zalomi, to je ponovno človeško, kot smo rekli. Ne? Ampak mislim, da je dejansko tako. To je fajn, če si ti res pripravljen, pa res samo na glas misliš in to je pa še boljše kot izmo. To je pa tebe strah, da boš pozabil, pa slabš, ne? Tako je. Ker tako je. Vedno je mal prisotno, da se moraš koncentrirati, da imaš pozabil. To je le, ja, pa tudi to eno dodatno pripravo terja. Nekaj, če imaš ti recimo na repertoarni, komad, ki ga igraš, kaj svem, desetletja, mislim, si lahko prvošel, da bi šel tudi kaj svem, brez vaje praktično, na odr in se ne vidiš posebno, da dogaja. Če greš ti to na pamet, tega ne boš prvošel. Ker v razmeri je to tudi spominsko, seveda, osvežiti. Je pa seveda to stvar dispozicije, pa tega pač, da si tako navajen. In to je najbolj škol, ko je vidva, ta odgovor ki je najbolj všeč, ko ste rekli, da veste, kako ste na pamet začela. To je ta pravo, spontano, tako da človek sploh ne ve, ni novega posebnega plana, ampak pride to kar tako, dajmo na pamet pa igra. Ja, probate treba nekaj, ljudje imam strah in ne sem siguren, da polovico komornih, ali pa še več, bila na pamet igrali sam. Problem je pol, če nisi navajen tušne napakice, če jo drug naredi, da se pol namjamaš, ne? Ker se mi vidimo tudi recimo slovite, recimo modalne kvartete, ki imajo pulte tako na tleh, da se jih sploh ne vidite. In ko gledaš tak posnetek z televizije, misliš, da igrajo na pamet, pa je slučajno kamera enkrat ujame en pult, ki je tam čist pred tleh. To je to, kar ti praviš. Ljudje znajo to vse na pamet. Ampak za vsak slučaj je začutek, ne, da če se pa kaj zgodi, so pa nekaj prvo. Dobre ideje. Pred 4 leti napisal na skladbo za en koncert na glasbenem trio Ljubljanski, ki je bil naslov 6 miniatur za vsak tekmi čas ena. Ne? In na koncu so mi ljudje bili začudeni in sem sprašal, čak imam, ne, se, ko pa imamo letnih časov. To se rekel, tako je naslov. In pol zaradi tega, da na ojo misle, da imam same nelogične, ne, sem dojel enkrat malo bolj logičnega. To se pravi, da je to. Zelo res, ne? Ja. Tam precej vode. Zdaj ne bo pa motel, ne? Dobro, ključno. Povej mi, kako, kdaj se pa pri tebi rodila ta želja po ustvarjanju?
Jaz v bistvu čista prva je bila tudi že v osnovni šoli, ko sem rekel, jaz sem nekrat poskušal nekaj take zdaj kot smolarne, neke besedila na akorde, na del, tipične akorde, ne. Bolj, ko sem po obdobje ničkam rokove glasbe, ne, ali pa metal glasbe, sem tudi poskušal malo metal komade pisati, ne. Pol iz tega počas so prišle prve skladbe za kitaro, ne, in to je bilo prva je pa rečemo v prvem letniku, ne, sem nekaj šole, ampak to je bilo tako, ne, na stran, tako. Pol pa vedno več tega in pol sem počas išel razmišljati, da v bistvu pa kar dobro to delam, pa da, da kar imam nekih skrajev, ne, da se nekaj zavedel. Pa sem pa rekel, da bom ničkani bolj resno, zelo pa sem začel tudi izvajati, najprej sam, tudi v drugu, vse izvajal par skratkov. Pol sem pa počas, a ne, skoro zvedel, da sem se pol odločil, da to še povsem študirati, da moram biti malo tudi v kompoziciji podkovan, ne sam pisati, kaj mi pač na pamet pride. Lepo, in zdaj imaš že kar en bogat opus, ne? Zdaj ja, imam že nek opus. V večini so to skladbe s kitaro ali pa komarje s kitaro in solo. Pa tudi zelo rad pišem za kakšne solo instrumente, kakšne solo kontrabas, violina, tako. Take solo instrumente, ki v principu nima velike solo literature. In zdaj si se lotil celo nekega koncertantnega dela z orkestrom, ne kitaro? Ja, to je en plan, ki mi ga je predstavljali za RTV, da bi, rečemo, se čez 3 leta, na primer, da bi izvedel svoj koncert. Ta se sicer ni nič napisan, ampak je pa v ideji in se bi prazno, mislim, sem pa češče, da so rekli. Ja, sejeno. Tako da to bomo naredili pa odlično. Odlično. Mojima gostoma, odličnima, da bima gitaristoma, se seveda prisrčno zahvaljujem za ta obisk in za zelo lep večer. Preden pa se poslovimo, vam želita za lahko noč zaigrati še eno skladbo in sicer Astorja Piazzolle.